telovadnica pomeni za vaše učence? Ta telovadnica pomeni za naše učence veliko, vse. To je bila takšna želja, da se je tu zgradilo in to željo smo uresničili. In ko prihajam v šolo, to je nekaj najlepšega, kako so učenci šole, učence vrtca srečni v tej telovadnici, kako smo nekako združili igro s športom in res je veselje v šoli, v kraju. In smo veseli, ponosni na ta nov objekt. In se prepričam, da ga bomo napolnili, da ga bomo uporabljali, da bomo živeli še boljše, bolj zdravo, bolj veselo in tako dalje. Zdaj imate telovadnici že v Šentvidu, pa v Šmarju pri Jelšah, kaj pa drugje? Še nekaj podružnic imate? Ja, kot sem omenil na govoru, imamo že kar ideje, imamo želje, ker naša šola sestavlja 6 podružnic in ena podružnica, oziroma zdaj imajo 2 podružnici, še 3 načrtujemo, Sveti Štefan, Zibika in Mestinje, pa upamo, da v kakšnih 12 letih bomo pa prišli okrog. Če bi bil kdo zelo pikolovski, se bi mu morda zdelo, da je ta telovadnica oziroma športna dvorana mogoče malo majhna, glede na to, da je črta za trojko že skoraj pri sredini igrišča, kaj bi rekli? Je telovadnica dovolj velika? Glede, jaz bi rekel, telovadnica za šolo je dovolj velika, bi rekel, celo primerna, malo premajhna je za tekmovanja, ampak vemo, šoli pripada telovadnica po kriterijih ministrstva 230 kvadratov, vse ostalo je morala sofinancirati občina in pač toliko je bilo denarja in to se dalo zgraditi. Lahko tukaj trenirajo košarko, lahko igrajo nogomet, mali nogomet in še veliko, veliko drugih stvari, ampak imamo nas veselje eno športno dvorano v Šmarju, ki je pač namenjena temu tekmovalnemu športu. Zagotovo pa je ta dvorana primerna tudi za tri ljudi, kako bi še gledali. Ja, upam, da so danes vsi obiskovalci to začutili, da je primerna, da je tudi primerno akustična, da je tu lahko pripravimo nekje do 250 sedežev. Je pa to pomembno, da ima ta dvorana ali telovadnica talno gretje. To pomeni, da bo topla od začetka zime do pomladi, 7 dni v tem času zime. Ne? Tako da je lahko res uporabljamo brez dodatnega ogrevanja in bo to en prijeten topel prostor.